Znani pisatelj, pesnik, prevajalec in kolumnist Jurij Hudolin si z avtorskim delom služi kruh že 21 let. Nižanje honorarjev, kot so si ga zamislili oblastniki, se mu zdi kot umetniku in ustvarjalcu naravnost ponižujoče. Moje delo ali pa delo drugih ljudi, tudi vaše, ne vem kako je, da je vrednoteno na tak način, da v bistvu sem jaz smet ali pa ščurek, ne pa pač človek, ne. Tudi prevajalka, lektorica in novinarka Sabina Dizdarević je bila do zdaj 7 let odvisna od honorarnih pogodb. Letos je morala spremeniti status in je postala samostojna podjetnica. Tako bo zaslužila vsaj nekaj evrov več kot honorarka, a dela in odgovornosti ima zdaj kot novopečena podjetnica bistveno več. Mi je dodatna obremenitev. To energijo, ki sem doslej vlagala drugam, mogoče dodatno izobraževanje in podobno, zdaj moram usmerjati v dodatno izobraževanje glede poslovanja, kot so, ne vem, računovodstvo in take zadeve, ki me načeloma niti ne zanimajo. Obremenitev honorarjev pa jezi tudi delodajalce. Namesto da bi oblastniki v krizi ljudem in podjetjem pustili dihati, jim jemljejo zaslužke. Direktor založbe Sanje bremena novih prispevkov ne bo zdržal. Honorarci bodo zato pri njem dobili nižja plačila. Odkot ne vzamemo? Mislim, prodaja knjig pada, ne? Torej naš bruto denar, ki ga imamo na voljo, je enak. Z veseljem bi najboljše plačali in sploh izvrstne vrhunske ustvarjalce, mnoge med njimi, ampak s čim? Zato nekateri, med njimi tudi Zavrtanik, zaradi neenakosti že razmišljajo o ustavni presoji tovrstnega zaposlovanja. Avtorji so namreč za enako delo različno plačani, odvisno od tega, v kakšnem delovnem razmerju so.